Dober dan, otroci. Danes bomo govorili, kako recitiramo pred tablo, pred celim razredom in prebrali bomo pesmico Neže Maurer Strah. Torej, pred tablo stojimo sproščeno, nič nas naj ne bo strah, saj pesmico znamo, doma smo jo prav lepo povedali staršem, torej, zakaj le pred razredom ne bi pokazali, da znamo lepo povedati, razločno, dovolj glasno, da nas slišijo vsi v razredu, seveda pa ne kričimo, ne mahamo z rokami, lepo sproščeno, stojimo pred tablo, se malo smehljamo, nikar preveč resni, seveda razen, če pesmica ni resna in strašna, kakor je naša. Pa poslušajmo. Neža Maurer, Strah. Nekaj je hušknilo, nekaj je bušknilo, nekaj je švisnilo, k tlom se je stisnilo, res je drhte, strah gre. Bori ob jasi so posiveli, listi najraje bi zvej odleteli. Ptički pod perje glave tišče, strah gre. Ni zelen, ni rdeč, ni črn in ne bel. Koga bo zgrabil, kdo mu bo všel? Brez trupa, brez glave skozi gozd drvi. Kam bi se skrili, da nas ne dobi? Suhi listi v kotanje beže, strah gre. Okleni se bukve, skri se za skalo, pa če bi srce ti še bolj trepetalo. Ne gani se, molči in stisni zobe, strah gre. Odšel je strah. Listi na drobno si šepetajo, ptički vse vprek po vejah čebljajo. Vsi smo ostali, čeprav smo se bali. Le moj zeleni klobuk odnesel je strah. Ja, ker se ni čvrsto glave držal, bo zdaj nekje v oblakih končal. Res, strašen je strah. Kadar ni strašen, mu pravimo veter in veterček, kadar je plah. Lep pozdrav, otroci, pa naučite se pesmico na pamet, čim večkrat ponovite, da vam bo potem lažje recitirati, da se ne boste ustavljali, pa da se vam ne bo zatikalo, ker kar je v glavici, bo tudi na jeziku. Pa lep pozdrav!